svetniki, sodelavke z občinske uprave, z mestne občine oziroma organa skupne občinske uprave, Tine Harnik, dober večer na prvi letošnji seji občinskega sveta, 23. po vrsti. Sami vidite, da imamo danes kar pomembne vsebinske točke. Vesel sem, da ste se v takem zasedbi tudi udeležili in odzvali našemu vabilu. 14 točk dnevnega reda je pred nami, prijeto z gradivom v prejšnjem tednu in preden da karkoli gremo naprej, ugotavljamo, da je 10 od 11 prisotnih svetnikov, dr. Topler je odsoten, pričakujemo ga, da se bo seveda današnje seje tudi morda kasneje udeležil. V uvodoma naj povem, da ste danes prejeli na mizo tudi eno dopolnitev dokumenta identifikacije projekta in pa še posebej mnenja in pa zapisnika k naši 9. točki letnega programa športa v občini Muta, ker prelagamo tudi zapisnik odbora za negospodarstvo in pa seveda tudi enega mnenja, pozitivnega mnenja Športne zveze Muta. Hkrati pa najavljam ta dnevni red in sicer 3. točka potrditev zapisnika 22. redne seje, ki je bila 21. decembra lansko leto. 4. točka so mandatne zadeve, ne predlagam, da je to zaprto, ampak je odprta točka dnevnega reda. 5. točka je standardno poročilo o delu župana v času med zadnjo sejo. In 6. točka sprejem dokumenta identifikacije investicijskega projekta ureditev komunalne infrastrukture v aglomeraciji Muta. 7. točka je ravno tako tudi DIP, ki se nanaša na infrastrukturo ureditve in dograditve industrijske cone Muta, to se pravi ta južni del. 8. točka je tudi sprejem dokumenta identifikacije investicijskega projekta športno-rekreacijskega centra na Spodnji Muti, druga faza. 9. točka je sprejem predloga letnega programa športa v občini Muta za leto 2018. 10. točka je sprejem predloga finančnega načrta investicijsko-vzdrževalnih del stanovanjskega sklada naše občine v letu 2018. 11. točka imamo že kar nekaj točk, nekaj sej dnevnega reda, tudi promet z nepremičninami, tudi ta bo nejavna in bomo seveda o teh zadevah obravnavali na zaprtem delu seje, s tem, da seveda javnost o tem bomo tudi kasneje seznanjali. 12. točka je sprejem predloga sklepa o ukinitvi statusa grajenega javnega dobra. 13. točka je informacija o poteku projekta oskrbe s pitno vodo v porečju Drave, 3. sklop in pa seveda tudi v skladu z poslovniškimi ureditvami občinskega sveta in statuta, vprašanja in pobude članov. Sprašujem svetnike, ali imate k temu dnevnemu redu kaj za dodati. Okolikor ne, potem bi vas prosil, da z dvigom kartončkov potrdimo ta današnji dnevni red 23. redne seje. Hvala lepa. Ugotavljam, da je soglasno sprejet dnevni red in prehajamo na 3. točko potrditev zapisnika 22. redne seje, ki je bila 21. decembra. Sprašujem, dobro večer. Sprašujem, če je še k tej točki kaj za dodati, dopolniti, popraviti. Mi na občinski upravi v tem času nismo dobili, tako kot sem vas pozval že nekajkrat,
da če so v zapisniku, ki je kar teden dni po seji, vam tudi posredovan kakršnekoli spremembe ali nejasnosti, da dopolnimo, ampak kljub temu sprašujem, če je k temu kaj za dodati. Gospod Kasper se je javil v besedi. Čas 21.1.2017 za 3.12. Hvala. Spod čas. Ja. Hvala lepa. Zgoraj je pa prav napisano. Ja, prosim. Tam verjetno ni mišljena rampa, ampak klančina. Tam spodaj. Pisana je rampa, no. Ja. Klančina. Popravimo ta Lahko del. voziček se... Hvala se je lepa. prav razumljeno. Ja. Dobro. Je še kakšna? Ni. Potem predlagam, da z dvigom rok potrdimo zapisnik 22. redne seje, ter zapisnik 4. točki, tudi mandatne zadeve, kdo je za. Hvala lepa, soglasno sprejeto. S tem smo seveda tudi končali 3. točko in prehajamo k 4. točki. Sami veste, da je pred meseci predsednik odbora za celostni razvoj podal lastno pobudo, da odstopa od funkcije predsednika. Mi seveda moramo predsednika iz vrst občinskega sveta imeti in smo se seveda potem obrnili na oba dva svetnika, ki sta še v odboru za celostni razvoj in prosim direktorico občinske uprave, da seznani občinski svet za zaključki. Na prejšnji seji je bila uvrščena ta točka, kjer pa nismo imeli soglasja kandidatov. Kasneje je tudi gospod Topler podal pisno privolitev, da soglaša z kandidaturo za predsednika odbora za celostni razvoj občine. Hvala lepa tudi gospodu Toplerju, da je temu predstav in predlagam, da tudi damo na glasovanje, kdo je za to, da postane predsednik odbora za celostni razvoj dr. Vladimir Topler. Hvala lepa. 10 od 11, eden pa ni glasoval. Prehajamo na 5. točko dnevnega reda in sicer poročilo o delu župana v času med dvema rednima sejama. Kot je bilo že rečeno, to poročilo podajam iz časa 22. in 23. seje, to se pravi od 22. decembra, ko smo imeli zadnjo sejo in pa do današnjega dne. Povedal bom samo tiste in napisal sem tudi vam v poročilo najpomembnejše zadeve. Prav pa je, da vi in tudi seveda javnost ve, o katerih ključnih zadevah smo peljali na občini in tudi kot župan ključne aktivnosti. 22. decembra je bil sestanek z gradbenim podjetjem Marzel Maralt v zvezi z dokončanjem projekta SE3. Sami veste, da smo v teh nekaj letih, tudi v prejšnjem mandatu, vložili okrog 500.000 evrov v komunalno infrastrukturo naselja SE3, ga uspešno končali. So nekatere malenkosti še odprte z čisto konkretnimi detajli glede osvetlitve in postavitve 2-3 kandelabrov, tudi hidrantnega omrežja in to zadevo tudi rešujemo z lastniki zemljišč in pa seveda tudi z izvajalci. Naslednji teden 3. to se pravi v januarju, je bil sestanek z ureditvijo komunalne infrastrukture na Ribičju, po domače svetniki veste in tudi občani, kje je ta del. Mi smo v lanskem letu uspešno dokončali eno fazo od izgradnje primarnega komunalnega omrežja z vodooskrbe od dela črpališča pa tudi do glavne ceste. In seveda tudi v tem delu 3-4 hiš, kjer smo opremili tudi sekundarno omrežje z vodovodom, tam pa seveda želimo ostale stvari še rešiti z cesto, z asfaltiranjem in seveda z ostalimi zadevami, ki seveda so v zaključku te faze. Zelo pomembno je, da delamo naprej
na pripravi določenih projektov in odprtih zadev na celostni ureditvi trga Spodnje in Zgornje Mute in ta dan sem imel tudi sestanek z vodilnim projektantom Art Deco. Naslednji dan v sredo 4. je potekal tule pri meni sestanek z Elektrom Celje in z njihovimi projektanti glede umestitve nove dodatne trafo postaje v industrijski coni Jug, ker imajo nekateri podjetniki že težave z kvalitetno, zanesljivo oskrbo električne energije in občina Muta, moram reči, da sem vesel, da smo se tukaj z lastnikom, tudi z investitorji v tem delu dogovorili o zagotovitvi ustreznega zemljišča za postavitev nove trafo postaje, ker je zelo pomembna za nemoteno funkcioniranje podjetnikov, ki imajo tam uspešne proizvodne dejavnosti. Kanalizacija Gortina in Klanec, opazili ste, da smo v januarju naredili en velik del druge faze projekta kanalizacije na Gortini vzhod. Pri tem je treba reči, da kljub temu, da nismo še zagotovili virov financiranja strani Ministrstva za gospodarstvo in Ministrstva za finance, ker je odločba Vrhovnega sodišča nam v prid in smo seveda dobili ta sredstva, vendar so še nekatere tehnične težave na ravni ministrstva in Vlade Republike Slovenije za sofinanciranje tega kanalizacijskega dela, ampak mi smo to fazo sami zagotovili v izvedbi z izvajalcem javnim komunalnim podjetjem in ga tudi sami tega trenutka tudi sofinancirali. Pričakujemo pa so državna sredstva iz tega naslova. Potem bi poudaril ponedeljek 8. sestanek s projektanti in pa seveda nadzorom v zvezi z projektom izgradnje tega našega velikega poslovnega prostora Kinhofen, kjer ima sedež muzej, knjižnica, občinska uprava in seveda usklajujemo dinamiko, takoj ko seveda bo pomlad tukaj, bomo začeli z 2 pomembnima projektama, energetska obnova tega objekta in pa seveda tudi izgradnja večnamenske dvorane, kjer seveda ne bo v letu 2018 končana, ampak seveda vsi nastavki k temu pa gredo v to smer. 9.1. smo imeli tradicionalno, lahko rečem tudi v mojem, vašem mandatu z podjetniki, med 60 in 70 podjetnikov, nosilcev javnih funkcij, se je udeležilo našega vabila. Hvala lepa tudi tistim, ki ste se udeležili tega srečanja in moram reči, da sem bil vesel pozitivni klimi in tudi, bi rekel, vzdušju, ki je na tem srečanju z številnimi deležniki, ki pomembno vplivajo na delo in življenje našega kraja. Zelo pomembno je, da vas seznanim, da smo v zaključni fazi občinskega prostorskega načrta, to gre za občinsko ustavo, bom rekel, kar se tiče prostora. Mi bomo z jutrišnjim del, čeprav vem, odprli javno razpravo v zvezi z OPN-jem in vas res pozivam in tudi občane, da si vzamete čas in vzamejo čas in se pogledate tiste strokovne iztočnice, ki jih imamo za cel teritorij občine Muta. 39 kvadratnih kilometrov je naših površin in s temi mi odločamo z tem občinskim prostorskim načrtom za naslednjih 10-15 let. In zelo pomembno je, da se v tem tudi tvorno vključite. Sestanek z zasebnikom Andra, vi sami veste, da imamo tam en del zemljišča in gozda gor na Svetem Jerneju, znanega, bi rekel, tudi solastnika, s katerim pač smo imeli določene odprte zadeve, odprte stvari. Tam imamo opozorila strani Zavoda za gozdove Republike Slovenije, da je lubadar zelo močno prezadel les. Še bolj moram reči, da sem pozoren do opozoril sosedov, kjer lahko ta bolezen preskoči lubadare tudi v sosednje parcele in smo se seveda tudi dogovorili, da bomo zdaj takoj spomladi naredili čiščenje, sanitarno čiščenje tega gozda. Moram pa seveda reči, da z občanom, ki tam živi, so še kar resne težave. 4.11. sem imel v Ljubljani sestanek z odvetniško pisarno, ki nam, občini Muta, zelo dobro strokovno suportira v zvezi z projektom vodooskrbe
in sicer smo obravnavali predlog sporazuma med občinami glede meničnega jamstva in sami veste, bomo potem tudi posebno točko imamo pred zadnjo vas o tem bolj podrobno seznanili in tudi občane bolj podrobno seznanili. Sem pa sedaj že v tem fazi, lahko rečem, zadovoljen, da smo naredili pomemben preboj glede tega, kar ste se vi in kar se kot župan in občina Muta prizadeva glede zagotavljanja zdrave, gravitacijske, izvirske pitne vode iz Pernic in Svetega Primoža. Naslednji dan je bila seja projektnega sveta v Dravogradu, ki je seveda žal bila v nasprotovanju in v, bi rekel, kritični oceni tudi mene napram odločitev ostalih županov in seveda hvala Bogu, da smo seveda v tem času seveda bistveno spremenili tudi stališče z zelo močnimi argumenti in tudi seveda vztrajanje občine Muta do tega projekta. V ponedeljek sem imel tukaj sestanek z direktorico Doma Hmeline, gospod Silvo Duler, v zvezi z projektom Pomoč na domu. Vedno pogledava stvari, kako stvari tečejo, kako jih stvari še lahko izboljšamo in moram reči, da smo se prav odločili in ste se prav odločili, da ste podprli tudi ta del pomoči našim občanom, ki potrebujejo, bi rekel, to pomoč, ne potrebujejo še pa tega institucionalnega varstva v domu za starejše in so lahko seveda še doma. SE3 ponovno, tudi potem sestanek z nadzornikom in projektantom in izvajalcem, tudi z našim koncesionarjem, podjetjem Nizke gradnje Bauer, v zvezi z vzdrževanjem in planom vzdrževanja občinskih cest. Torek zopet pot na sodišče v Ljubljani, kjer imamo že nekaj let, mislim, da 7-8 let odprto zadevo strani naslednikov upravičenca do lastništva, do nekaterih nepremičnin bivše tovarne ali pa bom še prej rekel Kovačije Muta, kjer se stvari seveda vodijo celo na Vrhovnem sodišču in jaz upam, da bomo to zadevo zelo kmalu rešili. Mislim, da stvari grejo v smer poravnave, ne pa več tožbe in sem vesel, da bomo morebiti ta od leta 1945 primer rešili. To je zadnji fizični lastnik bivše tovarne Kovačije Muta. Isti dan sem potem seveda še se sestal z strokovnimi službami na Ministrstvu za gospodarstvo, razvoj in tehnologijo v zvezi z tem sofinanciranjem projektov, ki smo jih dobili tudi na sodišču. Naslednjo v 17. januarja sem imel tukaj z dvema svetnikoma in z enim potencialnim investitorjem v projekt javno-zasebnega partnerstva na Spodnji Muti delovni sestanek. Gre za nekaj vsebinskih sklopov in smo sedaj imeli kar konstruktivni razgovor in do konca meseca februarja bo občina Muta do te pobude se seveda tudi na ustrezen način izrekla. To bomo pa seveda verificirali tudi na eni ali odborov in kasneje tudi na občinskem svetu. Z vodnim gospodarstvenim podjetjem Drava smo sprejeli v letošnjem letu nekaj ključnih investicij na področju urejanja hudournikov. Imeli smo sestanek z lastniki zemljišč na SE3 in pa, kar je zelo pomembno, vesel sem osebno, tudi tisti, ki ste se udeležili te predstavitve našega zbornika kovaštva in pa gasilstva na Muti. Zelo lepa prireditev, še bolj lep je pa zbornik, ki so ga moji sodelavci pripravili v Koroškem pokrajinskem muzeju in pri katerih ste tudi nekateri deležniki, zlasti gasilsko društvo, tvorno sodelovali. V četrtek 18. smo imeli tiskovno konferenco v zvezi z vodooskrbo, veliko je bilo govora, veliko je bilo medijskih tudi informacij in poročil in moram iz tega mesta izreči tudi zahvalo našim novinarkam in našim novinarjem, ki so zelo korektno poročali o prizadevanjih vas, Mučanov in tudi mene kot župana v zvezi z projektom vodooskrbe. In to je tudi obrodilo kasneje nekaj pozitivnih sadov na tem področju. Sestanek z lastnikom firme Štruc,
zvezi z služnostnimi pravicami je bilo potem v ponedeljek, sestanek z etažnimi lastniki v glavnem trgu 4, ker govorimo o skupnem nastopu, skupnem projektu energetske obnove objekta in sem vesel, da smo tudi tukaj šli korak naprej. Torek je bil sestanek v zvezi z delitvijo približno 28-29 milijonov evrov na projektu, ki ga sofinancira Ministrstvo za gospodarstvo preko regijskih razvojnih agencij in tudi tukaj smo mi zelo aktivno vključeni v 4 projekte, ki so zelo pomembni za Muto, in sicer industrijska cona, kolesarske poti, energetska obnova, podjetništvo, skratka tu imamo 4, bi rekel, žezla v ognju, za katere bomo seveda tudi si na vsak način prizadevali, da se sofinancirajo tudi iz tega drugega dogovora o razvoju vzhodne kohezijske regije. Sreda, projekt vodooskrbe, kar na nekaj službah, ki sem jih imel na ministrstvu. V četrtek 19. seja skupščine Koceroda. Na Kocerodu samo toliko, ker mislim, da imamo tudi svetnika, ki je član tega dela. Mi pripravljamo do konca meseca februarja en nov koncept zbiranja, ločevanja in odvažanja komunalnih odpadkov s tako imenovanim 3. segmentom, to so papirni odpadki in pa steklo. In tukaj moram reči, da je ta komercialni vidik izpostavljen in moramo seveda vse narediti, da bomo ohranili tudi naš interes, da bomo te surovine, ki se potem preko odpadnih družb, to so družbe, ki zbirajo te odpadke, se denar tudi del vračal v zniževanje stroškov, ki jih imamo sicer z odpadki v Dravski dolini, Mežiški dolini in pa Mislinjski dolini. Tukaj je prav, da vas seznanim tudi z nalogami, ki ste jih nam dali, tudi meni kot županu, da moramo pripraviti vsebino za novo avtobusno postajo. Imel sem sestanek z vodstvom Izletnika, ki je novo koncesijsko podjetje za prevoz potnikov v Dravski dolini in na Koroškem in sedaj imamo tudi zagotovilo, da bodo vključili to našo avtobusno postajo v redni vozni red in povečali število frekvenc na zgornjo Muto. Ne samo to, da bomo mogli Mučani hoditi na avtobusno postajo k Tušu, ampak ko bomo dobili uporabno dovoljenje, nekje sredi leta, v začetku jeseni, ko bo se postavil nov vozni red, imamo tudi nov vozni red za nekaj avtobusov na Muti. In takšne so seveda tudi zagotovila enega od prevoznikov, imamo pa še seveda 2-3, ki imajo koncesijo na Dravski dolini. 26. sestanek z komisijo, ki sem imenoval v zvezi z izgradnjo Koparčevega mostu. Veliko smo se od tega naučili, veliko moramo se ta stvari tudi popraviti. Vedno moramo reči, ne smemo biti zadovoljni vsem tem, kar naredimo, ampak na napakah, na nekaterih praksah, ki niso bile dobre, zlasti strani izvajalcev, nadzora, moramo seveda zagotavljati večji red, večjo preglednost in seveda tudi racionalno uporabo naših proračunskih finančnih sredstev. Isti dan sem se sestal tudi z direktorico šolskega centra Slovenj Gradec v zvezi z problematiko zemljišč ob naši šoli, pa če bo potem kakšno vprašanje, bom nekaj več povedal, ampak zdaj nimamo toliko časa. In z tega mesta moram se tudi pohvaliti eno gesto strani lastnika Štruc, ki je nam poklonil en poseben večnamenski enosni traktor za naše službe, komunalno službo na Muti. V soboto je bil pa en res lep dogodek, mogoče bo še kdo se kdaj pridružil. Imeli smo maturantski ples srednje šole Slovenj Gradec in Muta in številni Mučani so imeli seveda svoje maturantke in maturante in moram reči, da je to pa tudi en prijetno druženje. Z koncesionarjem Bauerjem sem imel v ponedeljek 29. sestanek v zvezi z načrtovanimi projekti, ključnimi projekti na investicijah naših občinskih cest, zlasti protiprašni zaščit, to, kar so bile tudi vaše pozivi občanov in pa na zboru krajanov, zlasti svetega Primoža, Pernice in pa Jerneja. Sestanek z občinsko športno zvezo, ki imamo tudi danes posebno točko dnevnega reda, in pa v sredo
Zadnji dan januarja sem bil na sestanku na Ministrstvu za šport, kjer smo seveda se nekako poskušali dogovoriti, kako razrešiti status zemljišča, ker je ob šoli in na kateri tudi šola gradi svojo perspektivo z lastniki in solastniki zemljišč, to je Cimos iz Kopra, ki je lastnik zemljišč do 55%, podjetje Štruc nepremičnine 45% in občina Muta z 4%. In jaz upam, še danes sem imel z gospodom Štrucom sestanek tule, da apeliram, da naredimo vse, da razrešimo to lastništvo zemljišča, ker je to predpogoj o perspektivi srednje šole na Muti. To vam povem na glas svetnikom in tudi vsej naši javnosti, da je moja prizadevanja v ohranjenju srednje šole Muta so predvsem usmerjene v tem, da čim prej rešimo lastništvo, ker sicer je lahko ogrožena srednja šola Muta. Vi veste, da imamo otrok, dijakov malo, da se nekatere šole prizadevajo za dijake in da se tudi mogoče kdo na tiho prizadeva, da srednja šola Muta po dolgih desetletjih tudi usahne. V prejšnjem tednu je bil potem tudi sestanek zelo pomemben, pa je prav, da javnost to ve. Mi smo v lanskem letu nabavili preko 30-40 javljalcev monoksida in imeli smo kar nekaj resnih alarmov in smo se sestali z gospodom Feletom, ki je nekako strokovnjak na tem področju, ki je tudi montiral te javljalce, in iz tega mesta apeliram na lastnike, predvsem pa na uporabnike stanovanj, da se seveda zagotovi vse v primeru varnosti pred ogrožanjem monoksida kot zelo nevarnim pljunom. Mi smo imeli, da je že 3 take alarme, nekatere stvari odpravljamo mi po tehnični plati, nekatere morajo pa tudi najemniki stanovanj. Potem je bil sestanek istega dne z vodstvom komunalnega podjetja Radlje ob Dravi v zvezi z inšpekcijskim pregledom in pa odločbami na čistilni napravi ob industrijski coni, veste, kje je. V petek 2. pa je bila seveda znana seja, 16. seja programskega sveta, na katerem smo dosegli tisto, kar smo si prizadevali zadnjo celo leto, da je končno ostali 4 župani in županja prepoznali argumente, da je vloga za spremembo projekta vodooskrbe tista, ki v ničemer ne ogroža ostale občine pri dosegu ciljev, pri dosegu dodatnih obveznosti na tem področju in so seveda končno župani dali soglasje k temu projektu, da ga damo na Ministrstvo za okolje in prostor preko seveda vodilne občine vodilne občine Dravograd. Jaz ne vem, kdaj in na kak način je prišlo do tega skupnega medobčinskega dogovora, da ima absoluten mandat vodilna občina Dravograd, brez našega prava, kot se temu reče. Ampak vendarle iz tega mesta se moram zahvaliti županom in županji, da so prepoznali ta argument in te zahteve, da nas ne ovira več na tej poti, ker sem tudi zelo jasno zagrozil in tudi iz tega mesta moram povedati, okolikor bi bila ta ovira, mi gremo v tožbe naklepnega dejanja občin proti oviri občinskega sveta in občine Muta. To moram še enkrat jasno poudariti, ampak sem vesel, da smo ta problem vsaj v tej fazi rešili. Je pa še seveda veliko nalog na ravni ministrstva. V ponedeljek je bil sestanek v zvezi z projektom kolesarske poti Spodnja Muta-Tuš, zelo pomemben, skoraj 500 000 vreden projekt, in če bo vse naklonjeno, bomo zgodaj spomladi tudi s tem začeli, za samo izgradnjo kolesarske poti. In pa seveda v drugem fazi pa sami veste, da smo uspeli na Direkciji Republike Slovenije za ceste izposlovati tudi poseben podhod pod glavno regionalno cesto. Tukaj sem še pa malo zadržan in preden da ne začnemo delati, bom rekel, ni razloga za veliko slavje, ampak na Ministrstvu za direkcijo oziroma za promet so seveda ta projekt tudi potrdili. In pa seveda danes dopoldne sestanek na mestni občini Slovenj Gradec v zvezi z delovanjem novega organa skupne pisarne, kjer se seveda z zakonom bistveno spreminjajo, bi rekel, statusi in pa vloge teh skupnih pisarn, ki jih imajo nekatere občine. Hvala lepa.
Prehajamo na 6. točko in sicer prvi projekt, sprejem dokumenta identifikacije investicijskega projekta ureditve komunalne infrastrukture v aglomeraciji Muta. Mogoče samo stavek 2, potem bom pa seveda prosil izdelovalca DIP-a, gospoda Harnika. Gre seveda za nadaljevanje projekta izgradnje kanalizacijskega omrežja na Muti. Mi smo seveda uspešno, ali pa bom zelo jasno poudaril, pred nami so uspešno naredili del kanalizacije, ki pa seveda ni dokončan. Naredili smo nekaj kilometrov primarnega kanalizacijskega voda, tudi zahtevno, nepoceni čistilno napravo, ki jo imamo skupaj z Muto in Vuzenico. Zdaj pa seveda moramo še k temu priključiti kar nekaj aglomeracij in zelo pomembna je na področju Gortine, hkrati obrtne cone in pa seveda industrijske cone. Da pa seveda lahko mi štartamo na te razpise, moramo seveda korigirati, bi rekel, te mreže, kot boste videli noter, aglomeracije, ker mislim, da so aglomeracija je en kvadrant, ki je dolg 100 krat 100 metrov, to so me podučili, in znotraj tega mora biti seveda ena kritična masa seveda ljudi, ki so priključeni na to kanalizacijo. In seveda to so nam pripravili tudi v organu skupnega projekta in prosim gospoda Harnika, da pojasni ta projekt, prosim. Hvala za besedo. Najprej lep pozdrav vsem prisotnim. Kot je že gospod župan omenil, je pred vami ta dokument, ki nekako inicira ves ostali potek v smeri same dograditve izgradnje kanalizacijskega omrežja v aglomeraciji Muta. Mogoče v pojasnilo, namreč veste, da tudi v okviru operativnega programa odvajanja in čiščenja komunalne odpadne vode in uredba odvajanja in čiščenja komunalne odpadne vode nekako opredeljuje, dokdaj bi se naj zgradilo ali dogradilo kanalizacijsko omrežje. Žal, na eni strani finančni viri ali težave s financiranjem dokaj drage takšne infrastrukture, ter na drugi strani zakonskimi določili, se pač potem občine bolj ali manj uspešno krmarijo. In vesel sem, da tukaj na tem mestu tudi gospod župan in občinska uprava delajo korake v tej smeri, da se delež še neizgrajenega omrežja in tudi samih priključkov na območju aglomeracije Muta, da se bo s to potezo nekako dogradil in iz cirka 82% pokritosti se ta delež priključkov dvignil na zastavljenih 98%. Da ponovim, namen operacije je torej zgraditi manjkajočo komunalno infrastrukturo za odvajanje in čiščenje odpadne vode v aglomeraciji Muta. Mogoče samo pojasnitev, mejna vrednost, da je možno predvideti vrednosti je 2000 polucijskih enot, ki jo izpolnjuje aglomeracija Muta, ter priključitev prebivalstva in industrije na centralno čistilno napravo Muta Vuzenica. Cilj operacije je zmanjšanje emisij vode zaradi gradnje infrastrukture za odvajanje in čiščenje komunalne odpadne vode, kjer se zasleduje cilj varstva okolja občine Muta. Pričakovani rezultat pa je, kot sem že omenil, iz cirka 82% pokritosti priključkov dvigniti na 98%. To pomeni, da iz izhodiščne vrednosti po podatkih komunalnega podjetja Radlje ob Dravi, cirka 2066 priključenosti, to pomeni 82%, se dvigne priključenost na 2460 priključkov oziroma 98% pokritost. Sama operacija se bo izvajala v 3 proračunskih letih. Tako v letu 2018 se predvideva strošek v višini 25 000 evrov, v 2019 190 000 evrov, te v letu 2020 239 000 evrov, skupaj 254 000 evrov v neto vrednosti, ker se DDV kot takšen poračunava. In v točki 2.8, kot je že gospod župan omenil, v pojasnitev ali v poglavju 2.8 je prikazana aglomeracija Muta kot takšna, ki je obstoječa. Občina Muta ali občinska uprava skupaj z županom si prizadeva uvrstiti dodatna območja, ki so smiselna
da se navežejo na aglomeracijo Muta, s tem se bi povečal tudi delež pokritosti in tudi kanalizacijskega omrežja v aglomeraciji Muta, oziroma bo v teh območjih upravičen strošek izgradnje kanalizacijskega omrežja. Govorim pa predvsem na območju poslovno-obrtne cone Muta ter industrijske cone Muta, kjer se želi dodati ta območja v tako imenovano aglomeracijo oziroma zaokroženo območje, kjer se ureja kanalizacijsko omrežje. Sama izvedba operacije v predstavljenem strošku pa zajema predvsem povezavo industrijska cona Muta Tuš, kanalizacija na območju Tuša, kanalizacija Sveti Primož, to so označene pri vas te modre celice, ter kanalizacija poslovna cona Gortina, kar je tudi obkroženo in bi se navezala na tako imenovano čistilno napravo Muta Vuzenica. Toliko mogoče za uvodno informacijo, če pa kakšno vprašanje pa rade volje odgovorim. Hvala lepa, gospod Harnik, za tole. Odpiram razpravo. Bistvo tega je, da dobimo vstopnico, če mi te kvadrate izpolnimo in smo znotraj populacijskih enot 2000 PE-ov. Kolikor mi ne dosežemo te kritične mase, enostavno ministrstvo se je odločilo in država, da to prepušča občinam samom za sofinanciranje, zato je to modra odločitev, da mi to v bistvu vključimo v cel paket aglomeracije Muta in seveda štartamo lahko tudi kasneje na sofinanciranje. Je kakšno vprašanje? Če ni, potem bi seveda predlagal, da gremo kar naprej, ker imamo še kar obsežen dnevni red, da sprejmemo sklep, občinski svet sprejme predlog DIP-a, ureditev komunalne infrastrukture v aglomeraciji Muta v predloženem besedilu. Kdo je za? Hvala lepa, sklep je soglasno sprejet. Naslednja 7. točka gre ravno tako tudi za en pomemben identifikacijski projekt oziroma investicija v tem projektu. Gre pa seveda za infrastrukturno ureditev in dograditev industrijske cone Muta. Ravno tukaj nadaljujemo seveda tisto začrtano politiko tega mandata občinskega sveta, občinske uprave, pa ne nazadnje tudi župana, da nadgrajujemo infrastrukturo, ki je v industrijski coni. Že pred nami so vložili veliko napora, približno kilometer, pa še nekaj dolge ceste z nekaj okrog milijon evrov, 800 tisoč evrov vredne investicije. Mi smo naredili kompletno tako imenovano južno obvoznico iz glavne ceste Karavannik pa tja pod armaturami med Hiposom oziroma firmo Dorninger in tja do podjetnika Breznika. Pod to cesto pa seveda se je pred letom dvema odločil tudi lastnik zemljišč, da seveda to zadevo tudi nekako se dezinvestira, ker je okrog in okrog ograjen samo za industrijo, za podjetje in ravno tako seveda moramo tudi ta projekt seveda potrditi na občinskem svetu in bi prosil tudi nekaj besed uvodnih gospoda Harnika. Kot je bilo že strani gospoda župana omenjeno in lepo predstavljeno, gre dejansko za nadaljevanje že začetega dela. V okviru tega predloga, projektnega predloga, govorimo o dograditvi komunalne cestne infrastrukture, ki bo podlaga za razvoj in investicije tako domačih kot tudi morebiti tujih podjetnikov. Kolikor sem seznanjen, pa mislim, da tudi dokaj velik interes podjetnikov, ki deluje na občini Muta, pa imajo takšne in drugačne prostorske stiske. Mogoče zgolj, da kratko povzamem, govorimo o projektu, ki se uvršča v 3. prednostno os, dinamično in konkurenčno podjetništvo za zeleno gospodarstvo v okviru tematskega cilja izboljšanja konkurenčnosti malih in srednjih podjetij ter prednostna naložba spodbujanja podjetništva zlasti za omogočanje lažje gospodarske izrabe novih idej in spodbujanjem ustanavljanja novih podjetij, vključno s podjetniškimi inkubatorji v okviru specifičnega cilja 2, povečanje dodane vrednosti malih in srednjih podjetij. Gre dejansko za projekt, ki ureja površine nekje v obsegu cirka 1,2 hektara.
in z željo zasedenosti tega območja najmanj 90%. To pomeni, da bo prišlo tudi do investiranja strani podjetniške iniciative na tem območju. Sam projekt je zastavljen, da se bo izvedel v 2 proračunskih letih, v letu 2018 ter v letu 2019, z dinamiko investiranja v letu 2018 94 tisoč evrov ter v letu 2019 306 tisoč evrov ter skupna vrednost predlaganega predloga je 400 tisoč evrov. Sofinanciranje je predvideno v višini 85%. Zopet mogoče na sliki oziroma v poglavju 2.7.2 je predstavljeno območje, ki je predmet ureditve in na tem območju se vzpostavlja komunalna cestna infrastruktura z možnostjo gradnje na tem območju. Hvala. Tukaj vidite tudi potem na strani 18 točno, na katerem delu gre to. Mi smo seveda tudi v fazi pridobivanja osnovne dokumentacije na tem področju za infrastrukturo in še nekaj zelo pomembno. V dogovoru regijske razvojne agencije občina Muta štarta ravno za sofinanciranje tega projekta, ampak moramo imeti seveda prvo sprejeti ta DIP. Je kakšno vprašanje? Gospod Ambrož. Mene zanima sledeče. Ali se mi z tem projektom spuščamo v urejanje infrastrukture na našem zemljišču ali na zemljišču koga drugega? Če mi pridobivamo dokumentacijo, pol pomeni, da imamo že dogovorjeno za prenos lastništva, nam bo to brezplačno odstopili, ker zdaj jaz to razumem, na tak način mi bomo vložili 400 tisoč evrov, da bo nekdo zelo dobro pa zelo drago prodal parcelo za privatnikom. Tako da tu bi bilo mogoče fajn, če mi zdaj s tem DIP-om samo postavljamo pravila igre, pol je to zdaj fajn. Če pa mi zdaj s tem že gremo korak dalje, pa se že kar odločamo, da bomo mi zdaj to delali, jaz ne vidim razloga tudi 150 tisoč evrov plačati, tudi če jih 400 dobim, če ne bom imel kaj od tega. Mislim, malo bi mogoče morali to predebatirati, pa da ne bo kdo mislil, da sem proti razvoju industrije, absolutno. Samo rad bi, da dosežemo vsaj to, da tisti, ki bo lastnik tega zemljišča, ki bo to zemljišče prodal, sodeluje vsaj na tak način, da brezplačno odstopi in še kaj, verjetno, ker ki imaš, verjetno že imaš odgovore pripravljene. Hvala. Ja, res je. Hvala, Sandi, za tole vprašanje, oziroma gospod Ambrož. Mi smo se spogajali z lastnikom zemljišča, da nam brezplačno odstopi zemljišče, na katerem bomo zgradili komunalno infrastrukturo. To pomeni cesto, elektriko, elektro in pa seveda ostali investitorji. Mi smo samo pridobili v zameno za to, da mi investiramo v projektno dokumentacijo, tudi brezplačno zemljišče za tiste 2 uvozni cesti, ki sta noter. To se pravi, ta lastnik, konkretno gospod Breznik Boris, je seveda nam občini Muta brezplačno odstopil to. In to je bil tudi moj pogoj. Brez tega seveda mi ne bi na občinski upravi šli v ta projekt. Boris Breznik. Ja, to je ta kmet, ki je v tistem delu. To je bila naša zahteva in smo seveda tudi zahtevali to pri njemu. Tako kot si je rekel. Ja. Gospod Kasper. Hvala za besedo. Fajn, da je Sandi izpostavil to problematiko, zato ker slučajno pač poznam, da so se ti, ki želijo kupiti zunaj, tudi informirali o tem in so različna tolmačenja tega. Absolutno je prav, če občina dobi to zemljo, ampak potem lastnik ne sme pogajevati in govoriti to, kar govori, da zaradi tega je dvignil ceno zemljišča iz 27 evrov na 30, zato ker je moral občini dati cesto zastojn. To moramo se pa mi tudi malo zdaj zmeniti, če bomo mi investirali in naredili, tudi tiste 3 evre po kvadratu ne bojo pomenile toliko njemu, kot pa bo vrednost, ki se bo dejansko izboljšala celotna infrastruktura, celotnega industrijske cone zun. Teda tukaj okoli tega je fajn, da si nalijemo čistega vina, da vemo, kaj bo kdo plačal. Hvala. Poglejte, čisto preprost odgovor.
če bi občina Muta bila tako bogata, imela toliko denarja nekje na rezervi, bi župan občine Muta celotnega hektar 200 kupil od tega lastnika, investiral noter v komunalno infrastrukturo, pa potem mi prodajali, ker pa seveda mi nimamo tega kapitala, mi nimamo tega kapitala, smo se izborili za to, kar je seveda naša primarna dejavnost, da moramo zagotoviti privlačno občino za podjetnike. Občina zmaga tista, ki ima podjetnike, ki ima zaposlene, ki plačujejo davke, ki imajo delavci poštene in dobre plače, da lahko uporabljamo vrtce, da lahko uporabljamo knjižnice, da lahko uporabljamo naše lokale. To je pogoj občine, da zagotavlja. Če je pa nekdo 3 evre zaslužil, jaz ne morem na to vplivati. Jaz sem gospodu lastniku, Brezniku, sam povedal pred 2 letoma, ko gospodarimo modro z tem zemljiščem, da ga ne razparceliramo na nespametni način, in še včeraj popoldne smo imeli tukaj sestanek z potencialnimi investitorji in vam povem, smo na dobre poti. Seveda pač na Muti nimamo zdaj investitorja, da bi gradil Lek ali pa Magno. Smo pa seveda rekli, da imamo investitorje, ki imajo recimo potrebo od 1000 do 2000 kvadratnih metrov. In moram reči, da sem vesel, da bomo ta mandat končali z nekaj novimi podjetniki, ki bojo zaposlovali na občini Muta. In to je naša naloga, da jim zagotovimo pogoje, da lahko potem izgradijo svojo halo. Še kaj? Gospod Hamler? Najprej lep pozdrav vsem tu prisotnim, pa tudi ostalim, ki bojo mogoče gledali. Zdaj, z obema predhodnikoma se strinjam, sem to, kar sta povedala, župan, bi bilo dobro verjetno, da imate nekje napisano, podpisano, pa nekaj poštempljeno ali kaj. Ali so to kar samo dogovori. Mislim, sam če poveš, če je to pisno tako dogovorjeno, ker nisem nikjer zasledil, da je napisano, pa tudi zdaj niste povedali, ker to se ne gre za en vrtek, ampak je to investicija 400 000 evrov v to, in prav je, da ste to zaznali, pa da se uredi, da bo ustvarjeni pogoji za nadaljevanje te cone in za tiste, ki pač bo imeli potrebo in željo po gradnji. Sicer smo dobili tudi 2 strani še enkrat v tem gradivu, če je kdo opazil, se je pač čisto, ko je gradivo pripravljal, kljub temu, da smo rekli, da bomo ga prej dobili, verjetno bilo spet zadnji trenutek, tako kot vedno je direktorica obljubila, da bo prej, pač v tej sili ste dvojno dokumentacijo nam dali, če je kdo opazil. Na tej sliki zadnji stran 18, ki je ta cona narisana, čeprav gledam s temi cestami, me sem zanima, ker je tu, če gledam po skici nadaljevanje te ceste, je povezava tja do te jame, ki je zbirni center, zdaj pa bi predlagal, da se tudi ta del ceste do zbirne jame v to vključi in uredi, ne za tovorni promet, ampak da bi bil vsaj osebni promet možen, ker je včasih dobra izogibališče, če se karkoli kje zgodi, pa da se ne vsi v tem priključku na karavaningu rivajo v tistem času ob 2. uri, pa ob tistih urah, ko je mogoče to en obvoz, pa karkoli, ker tu vidim, da nič ni narisano, če je čas, da bi predlagal, da se to pač vključi ta del. Ampak samo za osebni promet, ne za tovarni, ker tam so še ene hiše vmes, pa to, da ne bi neki hrup ali pa kazen, kaj motnje je mogoče bile. Če je pa smiselno, pa če je možno, je pa tudi prav, da je bila večja cesta. Kakorkoli je možno, v tej obliki predlagam. Pa pozdravljam te odločitve. Hvala lepa tudi za ta tvoja spoznanja in opozorila. Moram reči, gospod Hamler, da smo mi preden, da smo stopili k temu lastniku in da smo začeli delati, smo se zavedali tega poslovnega rizika in tega tveganja, zato je občina Muta sklenila z lastnikom zemljišča poseben pisni sporazum, zavezujoč okrog odstopa njegovega zemljišča in naših vlaganj. Tako da tukaj moram reči, da mirno spimo in smo uspeli imeti kvaliteten dogovor, ker smo v enakopravnem položaju in seveda tudi zavarujemo našo investicijo v tem delu. Kar se tiče pa ureditve te južne ceste naprej proti vzhodu, proti zbirnemu centru, pa moram reči, da so bile določene težave in moje razmišljanja dolgoročno so,
da bomo morali v tistem delu razvijati obrt, razvijati industrijo in seveda nadaljevati to cesto z bi rekel, takim južnim krožnim prometom. Po drugi strani pa moram vas seznaniti, da je vstop na zbirni center iz te glavne državne magistralne ceste pa nevaren. Tam je en ovinek in moram reči, da tisti, ki se iz Radeljske smeri prepeljejo gor, je stvar kar kritična in razmišljamo o prometni, ampak stane to 200.000 evrov. Tako da hvala tudi za to opozorilo. Še kaj? Če ne, potem bi predlagal, da tudi ta dokument, ki smo ga zdaj predstavili okrog južne cone oziroma južnega dela industrijske cone, tudi potrdimo, kdo je za. Hvala lepa, je soglasno potrjen. Gospod Harnik, hvala vam za prvič ne za to predstavitev, ampak za vložen trud in napor, ki ste ga naredili v pripravo teh dveh DIP-ov in seveda tudi tretjega, in upamo, da bomo seveda uspešno to, kar je bilo v napovedi finančnem delu, tudi z regijsko razvojno agencijo v vzhodno kohezijsko regijo in z ministrstvom za gospodarstvo tudi uspeli sofinancirati. Hvala lepa.